danes bomo pripravili jesensko obarvano sledico in sicer bučno variacijo krem bruleja. Krem brulé je ena izmed mojih ljubših sledic in najboljšega v življenju sem jedel prav v Parizu. Ta današnja različica krem bruléja bo malce drugačna, ker ji bomo dodali pire buče in fine, prijetne, jesensko obarvane začimbe. Pumpkin spice, oziroma bomo pogledali, kaj vse to je. Najboljše, da se kar lotimo priprave. Jajca ločimo na rumenjake in beljake, beljake pa shranimo za kakšno drugo jed. V lonec vlijemo smetano in mleko. Zdaj imamo tukaj smetano in mleko pripravljeno. Dodali bomo še te naše čudovite jesenske začimbe. Muškatni orešček, cimet, ingver in pa mlete klinčke. Da bo zadeva mogoče dobila malo bolj aromatičen priokus, da ne bojo samo buča, sem se res odločil, da bomo v tem mleku in smetani pokuhali še mandarinino lupinico. Lahko date pa tudi pomarančno. To lupinico bomo potem vzeli ven iz tega. Zdaj pa tole preprosto zmešamo in segrejemo do vretja. Vse dobro premešamo in segrejemo do vretja. Vmes v drugi skledi zmešamo rumenjake, sladkor, sol in vanilijo. Pravi, da moški ne znamo multitaskati. A vohate to? Po jajcih diši. To so moji možgani, ki grejo v overdrive. Ko mleko in smetana zavreta, vse skupaj odstavimo in odstranimo lupinico mandarine. Še vroče postopoma prilivamo k rumenjakom in vmes ves čas mešamo. Tule imam 150 gramov bučnega pireja. Kako je prišel ta bučni pire v tole skledico? Cirka 300 gramov hokaido buče, govorim v očiščeni buči z olupki, sem spekel v pečici, potem pa dober spasero v gladek pire. Pri hokaido buči nujno dodajte zraven še olupke, fajn je operte prej, ker olupki imajo res ogromno okusa. Iz 300 gramov takšne buče je prišlo cirka 150 gramov pireja, ki gre zdaj v tole našo mešanico začimb, rumenjakov, mleka in smetane. Bučni pire dodamo k mešanici za krem brulé in dobro premešamo. Ko imamo bučni pire lepo noter zmešan, ga precedimo. To pa naredimo zato, da bo naš krem brulé čim bolj gladke teksture, pa da se znebimo kakšne morebitne nečistoče, ki je lahko noter ušla. Čisto preprosto, samo čez cedilo in dobimo gladko tekočino, takole, brez mehučkov. Mešanico vlijemo v pripravljene modelčke. Krem brulé, jav, in to z bučo. Voda vre, moje misli so ravne k gladina, da vidim cel svoje misli. Ne znam, krem kuhat rajš. Jaz sem že nazaj, tole je vrela voda, se bom rej držal kuhanja, ne toliko repanja. Skratka, naši krem brulejčki so pripravljeni v pekaču, zdaj bomo zalili z vrelo vodo, nekje do polovičke teh modelčkov. Potem gre pa v pečico na 160 stopinj,
pekli bomo pa 20 do 25 stopinj minut. Jaz imam tle dve različni velikosti teh modelčkov, zato eni bo malo prej, eni malo kasnej. Kako pa vete, kdaj so tele creme brulee pečeni? Ob robu bo že čvrst, na sredini se pa še lahko malce trese, tako kot dober želejček. Ne? Pa bodite previdni! Tole je vroče. Takole. Takole, krem brulejčki so pečeni in, kot sem prej rekel, takole jih malo zatresemo in pogledamo, kako se na sredini še malce tresejo, ob robu so pa pečeni. Zdaj bomo pa to vzeli ven iz pekača in dali v hladilnik se za 2-3 ure, tako da bo se res dobro sledil, pot pride pa še cuker pa karamela. Krem brulee pustimo na sobni temperaturi, da se rahlo ohladi. Nato vse skupaj pokrijemo in prestavimo na hladno. Evo, takole naši krem brulee so ohlajeni, res je pomembno, da jih dobro ohladite, preden nadaljujete s tem korakom. Pravzaprav ta karamela je tista, ki krem brulee naredi krem brulee. Mu da tisto piko na i. Na vsakega gor bomo dali nekje žličko sladkorja. Ta sladkor razporedimo takole pač enakomerno po vrhu, potem pa lahko jih zapečemo ta sladkor v pečici, to boste verjetno najverjetneje naredili doma, zato ker sklepam, da nimate tega brennerja. Če jih date v pečico, oklopite žar funkcijo, dajte jih tik pod vrh in jih na 200 stopinj Celzija pečete nekje 3 minute. Pa zraven skozi spremljati, ker pečice so različne. Mi bomo poporabili kar tale brenner za to čudovito karamelo. Pa kar začnimo. Ko so naši bučni krem brulee prekriti s fino karamelo, jih postrežemo. Pa naj vam teknejo.